zdaj pa se res posvetimo našemu gostu, sladkemu, televizijski voditelj, improvizator, kuhar, gurman, zabavljač, si enkrat rekel, da si zabavljač, Luka Korenčič, Luka, pozdravljen. Živjo, Rok. Živjo. A sem pozabil, kakšen samostalnik, da tako če mirno gledaš? Ne, rekel si, da sem sladek. A ja, sladek. A ne boš, bom danes grampi, jaz tako, nisem sladek. Tako, tako, pa kaj pozabil si, igralec, ulični igralec. Ulični igralec, ne, točno, a nam unoro, ne. Po pojem rad, tudi. Ne toliko ne verjamemo. Ok, no, Luka, zdaj pa dokaž, da sem pozabil samostalnik pevec. Pevec, ja. Vapensiero. Ne, se viš, da... Odlično, ja, vem, da rad pojaš. Da rad pojam, ampak da si izmišljujem, izmišljujem si tekste. Ne? Lepo, lepo. Aha, improviziran glasbenik, v bistvu lahko. Na improviziji si pogosto nastopil, ne? V bistvu sem samo enkrat. Samo enkrat, ampak je bilo takrat res dobro. Dvakrat je bilo. Mislim, imeli smo tudi svoje predstave, ne? Kjer je veliko improviziranega teksta Luka, za peti. Zanimivo. Veš, kaj me na začetku zanima? Verjetno ne samo mene, tudi vse naše gledalke in gledalce. Kaj se trenutno dogaja s tvojim videzom? A si boš zamenil imidž? Ne vem, ne pač... Rekli so mi, ne, da zdaj pa, da zdaj pa 25 gledam. Ne? To so mi včeri rekli. Ne? Mal te, kako bi rekel, adolescentne, dijaške brčice. Ne? Ja. Take, kot jih zmore vsak 13-letnik. Pa jaz pri 25-ih nekako, to je pri men, do kamor pride. No, se. Jaz pa nisem nikoli zares dolgo, bom prvo zdaj en mesec pustiti, aha, da vidimo, kaj bo z tega. Ne? Luka, poleg tega, no, vse to, kar sva omenila, danes si tudi prišel takole lepo zrihten, si tudi oboževalec barvastih nogavic. Ja. Ja. V bistvu sem, moram reči, da pač te enobarvne nogavice mi niso nekaj pri srcu, ne sploh ne neke črne ali pa temno modre. Ja, lahko, so grav, ja, mislim, tako, take so bolj športne, ne, jaz ne nosim toliko športnih oblačil, ne, pač belih nogavic nimam. Že od vse, odkar sem nehal sabljati, ne, takrat smo rabili bele. Sabljač, točno, tudi to je. Koliko stvari mi ne vemo o Luku. Luka, deva mogoče se malo vrniti nazaj. Že praktično celo življenje se ukvarjaš z improvizacijo. Kdaj si začel, kako si začel in kako se je potem razvijala tvoja pot iz improvizatorja v vse sorte stvari, povezovalca, moderatorja, TV voditelja, snemalca, reklam, ja, zabavljača in vse te reči. Ja, v srednji šoli sem se spoznal z improvizacijo, kjer se mnogo kateri dijak spozna z improvizacijo. Včasih je bilo to bolj centralizirano v Ljubljani pa Mariboru, zdaj pa mislim, da je že razširjeno lepo tudi vse tja do Celja pa Primorskega. Pa tako, ne? Se pravi, šolska improliga, ne, mnogi seveda poznajo to, ne, so že slišali za to. In to je v bistvu tekmovanje v gledališki improvizaciji, kjer se ekipe različnih gimnazij in srednjih šol, ne, včasih tudi dijaški domi, ne, kakšni dijaški domi so imeli, pionirski dom je imel recimo svojo ekipo v šolski improligi, ne, notri se je kadil, zdaj naš znani, priznani igralec, Tadej Pišek, naprimer. A, tako, no, evo, vidiš. In potem iz šolske improlige si šel v improligo. Tako je, iz šolske improlige sem šel najprej na faks. Aha, kako se je to išlo? Na kateri faks si šel, Luka? Najprej sem šel na filofaks. Aha. Na filozofsko fakulteto študirati ruski in nemški jezik. O, hrašo. Ja, ploha, hrašo. A ploha, bolj ploha. A to je bolj bilo kratko? Pa ja, mislim, da sem preživel ene dve leti na filofaksu, aha, no. Kaj takega. Pol sem pa probal srečo na FDV-ju. Aha, ampak... lik obrat na pot, kakor pri men. A ti si šel pa najprej na FDV, pa pol na filofak. No, vidiš, to so te klasične improdestinacije, lahko rečemo. Ne? Tako, no, vse ne, drugače pri, recimo pri improvizatorjih iz marsikaterih vod, ne, so prišli res, da je veliko filofaksovcev, FDV-jevcev, agrofetevcev, je bilo tudi kar
nekaj, ne smemo pozabiti tudi na kakšnega strojnika, ne, ali pa elektrofaks, pa kakšni biologi bi se najdel, ne, kemiki. Zelo improvizacija je širok mnogo koga, spektr, širok spektr mnogo koga kalila, ne, niso pa vsi ostali potem v tej... ostali smo pa FDV-ovci, pa tisti smo faksa, ker smo imeli več časa. Ne? Tako nekako na tej kulturni sferi, ne, da se še naprej ukvarjamo z neko kulturo, z nekim nastopanjem, ustvarjanjem. Ja, no kako pa, koliko in kje pa danes improviziraš? Ja, danes da je te čase nekaj veliko. No, bomo, nekaj nastopov se že obeta, sem videl. No? Nekaj nastopov se že obeta, mislim, da imamo ne prihodni teden. Poglej, nekle sem... Tle, no, tukaj sem imel še malo več kil, ne, tole sem pa ogreval občinstvo, recimo, na Slovenijo ima talent, ne, to so tudi taki, se veš, ne, vedno, ko se snemajo take vdaje, kjer je veliko občinstva, je ponavadi en človek, ne, ali dva, ta zadolžena za ogrevanje občinstva, ne, ne, tako, a se imamo dober, ne, se veste, pol, ko pride, pač Mario Emršič, ali pa, ne vem, Sašo Stare, gor, kdo je takrat vodil, a je bil... Takrat je vodil, se mi zdi, Jože Robežnik. A, pa Matej Puc. Pa Matej Puc, če se ne motem, ja. Sta one dva takrat vodila Slovenija, ima talent. No, in pa če treba to publiko ogrevati. No, torej pa recimo ulična predstava kulturnega društva Priden Možic, ne, Goran Završnik iz Kamnika je tole skoval in je bila predstava De politik. Ne, spravi, igrali smo trije politike, vsak je imel takle svoj pult in smo hodili v krog. Potem je pa še nekdo ljudem ponujal jajca, gnilo, sadje, moko. Ne, mi smo brali zdaj, mi smo brali prav transkripte govorov iz parlamenta. Oh, ne, wow. Se pravi, vse od osamosvojitve pa do ne vem katerega leta, različni transkripti, ko si malo bral. Ljudje so pa potem lahko izražali svoje mnenje, ne, koliko je bilo to včasih. No, ta lepa slika je pa iz imenitne predstave, ki jo je skovalo ulično gledališče Ane Monroe. Ne? Ane Desetnica prihaja zopet med nas, konec naslednjega meseca se začne, ne? 36. ki se je pa Mati Korajža, Bartol Brecht. Aha. Je bila predstava imenitna, mednarodna, cel avtobus igralcev je bil iz vse povsod, iz Španije, iz Anglije, Francije, Latvije, Litve, Rusije. Se pravi, res je ena zelo mednarodna. Mednarodna, zelo uspešna, smo kar veliko potovali z njo. Ne. Šli smo z njo nastopati naprej tudi v San Sebastian. V Španijo. Ne. To je pa v Španijo, to je v bistvu bil Baskija. Baskija, ne. Ja. Baskija, ja, no, se je v Španiji. Ne. San Sebastian je pa naprimer mesto, ne, z največ Michelin zvezdicami. A res, to je pa tudi nekaj zate. No, še več o kuharski poti, podvigih in o še kakšnih drugih tvojih podvigih bova govorila še po oglasih. Takole malce pobliže spoznavamo našega voditelja Luka Korenčiča. In Luka je tudi ljubiteljski metalec poštrov in v prostem času smotko, kot ga imenujemo, občasni prostovoljni težak. Ampak takega ga imamo radi in še pobliže ga bomo spoznali po oglasu. Težak, kdaj potežim. A ja, ne, nisi. Že smo nazaj v studiu Figovec, danes pobliže spoznamo našega voditelja Luka Korenčiča. Luka, kako si? Že te pobliže spoznamo. V redu, ne? V redu. Mislim, pobliže, ne, lahko v teh 20 minutah lahko lepo praskamo po vršini. Ja, se res. Ne moramo zares spoznati človeka v 20 minutah. Lahko pa zanetimo to iskro zanimanja. Ja, da bojo vsi, Luka, daj mi povej kaj več o tem. Luka, povej mi ti kaj več o tem. Veliko sva govorila o tvojih uspehih, usponih, izzivih. Eden izmed večjih, tako lahko rečemo, življenjskih uspehov, ki je res tako vredno zavidanja, je, da si v enem obdobju v bistvu shujšal 50 kilogramov, čeprav vem. To je res eno tako... 55. To je zelo zavidljiva številka, no. Jaz sem imel 135 kil. Ja, no, ampak vsem. Ni tako težko. Je verjetno težko. Kako imaš 65 kil, težko shujšaš 55 kil. Ne? Ja, se moraš najprej zrediti, da pa je lahko toliko shujšaš. Ja. Kako je bilo? Pa kako, da si prišel na to odločitev?
Veš kaj, čas je bil, ne, sem tako celo življenje nekaj hujšal, ne, pravijo, da pol po 30. letu je vedno težje načeloma, ne, ne, naj bi bilo, ne, ker se imamo pač, ko si mlad, imaš boljšo presnovo. Pa sem si rekel, no, zdaj si pa 29 star, ne, pa bi lahko shujšal in mi je prijatelj dal dober nasvet in je rekel, daj, preglej tole dieto, morda bi bila pa tale zate, glede na tako, kako se rad prehranjuješ. In sem pogledal to paleo dieto, si prebral nekaj člankov, ne, naprimer enega tudi iz 19. stoletja, wow, ali zgodnega 20. stoletja, ne, ta me je najbolj prepričal. In potem sem se prehranjeval po paleo metodi, ne, se pravi, tako kot paleolitski človek. Nekako, sem gulfov s parmezanom. Ah, ja, ja, dobro. Gulfov parmezan je pa res ena taka stvar, ki se težko odpoveš. In koliko časa si pa rabil s to? Nekaj 6-8 mesecev, tako hitro. Eni bi rekli celo prehitro. Prehitro, ja. Ne, da ne, ampak pol se je, ker ko stopiš enkrat v to fazo ketoze, tako rekoč, ne, pa ko telo navadiš, da se more hraniti z maščobami, ne, in ne sladkori, potem zelo učinkovito napada lastne maščobne rezerve. Ne. Se zna dejansko hraniti s temi rezervami, ki jih imamo. Ne. Glavni problem se mi zdi je to, da se telo ne zna hraniti z rezervami, ki jih imamo, ampak ti sporoča v glavi, ne, daj pojej kos kruha ali nekaj takega, ne, čeprav imamo dovolj sala na sebi, ne, da bi preživeli lahko še dolgo. Ja, ja, ja. Ja, dobro, čestitke, no. Ja, hvala, no, ampak se zdaj pa, leto se priznam, da se malo redim, sem že ene dvakrat, trikrat začel, pa mi ni šlo eno mesečno karanteno, ali pa ene dvomesečno karanteno bi rabil, no, pa bi šlo teh 15 kilc dol. Ja, mogoče pa spet nazaj malo na to paleolitsko, kako se že... Ja, ja, sej grem vedno to, na to. Ampak vseeno, to so zdaj ta še vedno zdrava nihanja, malce gor in dol gre pri vsakem. Ja, recimo, no. Dobro. Moram paziti zaradi garderobe, a veš, ne, ker vso to, ta staro, ta široko XXL garderobo, ne, sem že podaril naprej drugim. A, to je tudi eno tako dejanje. Ja, XL da, ljudem, ne, ja, ja, ja. Potem tako, ne, malce bolj krepkim, tako da pol mi bo zmanjkalo za obleč, da veš, ja, da sem no, še kaj več. Ja, to je tudi en tak zdaj, lahko rečemo, finančna motivacija. Definitivno. Ja. Sploh zdaj, kaj je tako težko kupiti stvari, ne. A veš, se jih ne moreš probati v garderobi. Ja, pa... In jaz ne moram kupiti srajce, ne hlač, brez da jih probam. Ja, vsaka srajca mi drugač... Tudi številke niso iste. Ne, niso vse iste, pa kroji so drugačne. Veš, pa zgleda, tako v redu, pa se usedeš, pa ti grejo kle vsi gumbi narazi. Ja, ja, ja. Ali pa kaj tako. Tako to moraš... V tele srajčke zgledaš super, Luka. Si drugač tudi kuhar, velik kuhaš, velik gurman, ljubitelj dobre kulinarike. Ljubitelj dobre kulinarike, hrane, ja, to pa ja. Ja. Bil si tudi na Masterchefu, kakšna je bila to izkušnja za te? Zanimiva izkušnja. Tako zanimiva izkušnja bi priporočal praktično komorkoli, no, ki je vajen morda kakšnih stresnih situacij kdaj ali pa tudi dela pod pritiskom, pa seveda, da... ga ni strah kamere, no, ali da se ne sramuje pred kamero. Je pa tudi taka, ne, dobra stvar. Ne. Recimo tudi tukaj imamo velikrat kakšnega gosta, ne, ki je malce bolj sramežljiv, pa se pol že sprosti. Ne. Sej za mnoge, pozabi malo nekaj. Ja, za mnoge je lahko to prva izkušnja pred kamerami. Kaj pa od vse hrane bi ti zase rekel, da pa najbolj prepraviš? Če bi zdaj... Zdaj, recimo, peleš na dejt punco, prvi dejt, najbolj ključen, neki moraš skuhati. Ja, da jaz skuham. Ti moraš skuhati. In rečeš, to je zdaj, to je zdaj odvisno od punce. Ok, veš, ne poznaš punce, nič ne veš, kaj bo, ampak rečeš, to bo pa ona. Ne, to ni, to je pol slab dejt, ker se nisi pripravil. Ok, no pa nekaj enojetno. Pol tako, kada bi Mašo povabil na zmenk in pol bi tam v dojka pekel, pa to, ona pa mesa ne je. A veš, to moraš prej vprašati, ne, a ti ješ meso, a si na kaj alergična, ne, ali kaj tacega, ne, da ti pol ta... Ok, ta punca je vse, na nič ni alergična, vse ima rada, ampak eno stvar pa ti najbolj pripraviš. Ja, če bi samo eno stvar mogel tako pripraviti, bi mogoče pripravil karbonaro. Jaz sem ljubitelj karbonare, tako moram reči, sploh testenine so mi blizu, ne, zelo redijo testenine, drugače hitro rade, ampak jih zelo radim, karbonaro zelo dobro naredim, ne, lahko pa se tudi s kakšnim raviolom bi pohvalil ali kaj takega. To je tako
A veš, tako samo eno stvar, če bi rekel, zdaj, kaj bi ti jedel skozi, ne bi tako lažje odgovoril. No, kaj ne? Pa bi ti jedel? Pa drugače ne bi nikoli pripravil samo ene stvari. Ja, no, se več za zmenek, hodov, ne, mora biti več hodov, mora biti ena lepo. Paštetkica prej, ne, pa tako, pa tak, tak, vrčo to. Nizat se mora to, yeah. nizat, to mora biti doživetje. Experience. Ja, dober, no, se pravi. Je pa težko kuhati zame. Sploh težko, včasih težko gledam druge, ki kuhajo. Ja, če so tako nekaj, daj sem jaz nekaj pripravil, pa tako, kaj je to, ali kaj, pa tako gledam, pa grem včasih raj tako stran, tako jo, in jaz sem tle gost, ne smem preveč težiti, grem tako rajše stran. Ne. Nekateri me velikrat rečejo food naci. Ja, jaz jih razumem. Jaz v bistvu se kar postavljam na to stran nekaterih ljudi. Te očitki verjetno niso za mano. A ja, si bil, ja, se si bil. Ja. Smo imeli ne, eno druženje. Tole čebula pa režeš kaj en runkel. Ja, si si jo... Šir na robe obrnu. Ja, si si jo res. Ja, tako ljudje ne dajo znajat, ne znajo dati parmezana ven iz pakunge. No. Tako, ja, ne odpira ja. Se pakunge ten, kaj je oska, kaj je trikotnik, ne? Pa jo pol pač režeš, še sprot režeš uno folijo dol, zato da parmezan ven dobiš, ampak odpreš na ta široki strani in pol vzameš cel kos parmezana ven in ga narivaš in pol ga daš lahko nazaj noter in bo tudi veliko dele časa svež, ne, zato ker na uni strani, ki je odprta, ne, ni parmezan, ampak je skorica od parmezana, ki parmezan že tako varuje pred zrakom in vsem tem. Pol se pa ljudi tako, parmezan se mi je posušil, ja! Ker se ga na napačni strani odprli ljudje. Ja, če želite več zvedeti o tem, si preberite Food Nazi manifest, ki ga je Luka izdal prejšnji mesec. Luka, se strinjamo. No? Smo tukaj na tvoji strani, pustva hrano, ki vidim, da sproži, tako malo si se prožil to napadalno pozadal. Pa mogoče... mal v druge... Kaj je? Ne, ja vi, ko si rekel food nacijo. Brkice. Ja. Mogoče kuharska oddaja na Ljubljana TV se obeta? Ja, lahko, ne, se veš, to moraš pa našo direktorico vprašati, nekaj smo se že pogovarjali, tako ne. Jaz poznam še en način, lahko sem tukaj poveva, da je, pa da naslednji teden začnemo, pa direktorca ne omogla kaj dost narez glede tega. A ja, ker si zdaj pa ti rekel. Ker ne, zdaj je pa v etru, ne, zdaj so zdaj pa ljudje etru, to videli, zdaj so zdaj, se... Zdaj moramo pa narez, ne, recimo, sej, če bi klele eno dobro, v tem ali malem studiju eno dobro napo namontirali, ne, bi to šlo, ne. Ampak, pa tako, veš, to kuhanje, ne, v takih malih studijih je vedno lahko problem, ne. Težko kuhaš vse. Ja, ne. Ja. Luka, daj mi še nekaj povej. Tvoj guilty pleasure, tvoje ugodje, za katero se počutiš malo krivo, tvoje, kaj bi rekel, da je to zate? Pa to je pa kar cel moje življenje. si drugač bi rekel, da si tak uživač, hedonist. I sem uživač, hedonist, sem... lahko sem tudi delav, ne, ampak drugače pa raj lenarem. Pač tako, to na zofi sedeti, tako nič počet, nekje sredi narave, nič počet, ne, poležati. Ne rad grem tako, zdaj pa gremo kle na en hrip ali bo en gost noter, ne, pa prideš gor, pa poješ en sendvič, pa nazaj dol. Ne, jaz bi kle piknik. Dve urce, ne, malo pikniciral, ja, tako ja. Nalahno, ne, pa sedel, ne, včasih mi kakšni reče, o, kako si pa ti, pragmatičen, ne, pa tako, ne, pač kaj, moraš biti pragmatičen, ne, da si lahko pol čim bolj len. No, če si vse stvari, če si vse stvari dobro naštimaš, ne, pa to boš imel potem kasneje manj dela. Manj dela, ne. Ja. To je v bistvu zelo, zelo uporaben na svet. Veš, ena stvar, še, ki me pri tebi fascinira, vsi Ljubljančani te poznajo in ti poznaš skor vse Ljubljančane. Kaj je tle, tle v centru, misliš? Ja, mislim, ne moraš normalno hoditi s tabo po centru. Tako zmeri, o, Luka, živjo, kje si Sale, živjo, kje si Brane, kje si... tako, prav, da, mislim, ta čas, človek s tabo hod po Ljubljani, je recimo, ne vemo, tukaj do centra je ponovati, jaz hodam 10 minut, ker grem pa s tabo, pa pol ure, ker se zmeri pogovarjava z enimi ljudmi. Ja, meni je to tako, tako mestno življenje. Ne? Mi je to res, da imamo mogoče kakšno uro več časa, čez take prijetne ure, ko so ostali v pisarnah, ne, pa se mi lahko premaknemo na kakšen sestanek ven. Drugače se pa red pogovarjam z ljudmi, ne, vedno najdem kakšno hitro temo, vedno kje spoznaš koga novega. Ne? Veliko ljudi ustavljam, ki imajo živali, ne? Pa pse.
Ne, ali pa, če tudi velik ljubitelj živali. Ja, velik ljubitelj živali in psov. Ne. Če bi le lahko, bi kuškov imel, pa muckov ogromno, ampak za psa potrebuješ veliko časa, ne, pa se mi zdi, da moj življenjski slog bi potreboval enega res mirnega psa. Ne. Tako da bi rekel, tukaj sedi, tiho bodi, ne, in da bi on lahko potem In ti bi že takole malo čohol. Ja, enega angliškega si predstavljam s tabo, ker si tako, malo imaš to džentelmensko karizmo. Ti. Ja, drugače sem bil vedno ljubitelj molosov. Ne, se pravi, velikih psov. Ne, kakšen angliški mastif. Ti je takole malo unočeljus, da bi si tako. Ja, ali pa tako več kot masline, bolj je simpatičen. Ne. Ali pa tudi kakšen novo fundlanc, ali pa kaj takega. Ne. Zdaj le moram reči, da zelo všečna pasma ne, je naprimer ameriška akita. Akita. Ne, izgledajo zelo simpatične, drugače lahko je malce bolj oster pes. To tudi a, moj brat ima japonsko to akito. Originalno akito. Ja, ne, kaj je malce manjša, ne, una je še tako dvakrat večja. Ameriška akita je pač tako Bernardinca akita, tako, tako rekoč. Tako da ja, psi so mi izredno pri srcu, čudovite živali, drugače pa tudi, tudi mačke. Ne, in, tudi doma so neki druge. Mačke zadnjič, ko sem bil, da kar okoli malo laufajo. Ja, imamo, imamo nekaj, nekaj mačkov, ne, imamo, ampak imajo prosti dostop ven na ulici, ne, imajo mačja vratca. To, jaz pravim, mačka imaš lahko noter, samo če živiš vsaj v šestem štuku. Ali pa tako enem tretjem štuku, ker drugače hoče itak dol skoč. Ne, ker ne moreš zadržati noter. Mjau, mjau, mjau. Luka, za konec še vprašanje, kaj je najbolj čudna stvar ali pa zanimiva stvar, ki jo še ne poznamo tebi, pa si jo naredil v življenju, ampak še vedno tako čudno, da lahko poveš to na televiziji. No, joj, ste si... Ne vem, zdaj si me pa dubil. Zdaj sem te pa dubil. Ne vem, enkrat sem v Ljubljanco skočil, v taki rimski togi, ne, ker smo igrali smo v bistvu neki grškega, bolje, neka taka grška scena. Si imel ta Ivan Hribar moment. Man. Ja, in, ja, ja in, jaz sem se, in to je bilo direkt nasprot Petkovškovega nabrežja, tukaj je tudi lokal Petkovšek, na tej strani, ki so arkade na tržnici. No, in ko sem jaz šel gledati, kako bom to noc skočil, ne, sem pač pogledal dol, čez ograjo, a je bilo tako, ah, to je toliko visok, je že v redu. Sem, ko sem pa jaz skočil, sem pa jaz stopil gor na ograjo in potem še moj meter 80 in ko sem pogledal dol, je bilo to kar naenkrat ene dva metra pa pol več, ja, kot kar prejšnjič, ko sem gledal, ne, in mi je takrat rekel tudi naš Goro Vsojnik, direktor našega uličnega gledališča Ane Monro, da... Da se je pa videl, da sem malo cviknul. Ja, verjamem. No, in pol, ko sem skočil dol, ne, se je pač tudi toga mi tako dvignila, da so se, da so se spodne hlače dvignili. Jaz sem imel, ta plan sem imel, ne, da kam pa jaz padel not v vodo, bom pa nekaj časa še mrtvaka plavil. Ja. Pa je bila Ljubljanca tako mrzla, da sem tako izplezal na ta splav, en splavček me je čakal. Aha, lepo. Ne. Luka, hvala ti za to anekdoto, hvala ti, da si se nam... Mislim, Rok, hvala tebi, da si me povabil, sploh, da ste si vzeli na vaši imenitni televiziji čas, tudi za nekaj takega, koga, kot sem jaz, sploh pa ti, Rok, ki si tako imeniten voditelj, velik človek in sem tako razgledan, tako mlad, tako lep. Ne. Hvala, Luka, za vse to. Jaz sem čeprav se s srajco bi lahko kakšno kdaj po obleku, pa hlače imaš prekratke, glede na to, koliko imaš dolge štumfe, ampak drugač pa Rok, si pa super. Ti si fajn, Luka, ti si fajn. Ne, ti si fajn. Ok, mi gremo v glase, mi dve si gremo pa še malo komplimente, da je ne, ti si fajn. Ne, ti si fajn. Pa tale srajčka, o, Luki. Ne, joj, pa ta polo.